Lep pozdrav vsem. Najprej bi rad dal nekaj stališč po vrhu socialnih partnerjev, potem pa bi se odzval tudi na nekaj drugih vprašanj, morda ne na vse, ampak na nekaj njih, ki zadevajo domače in mednarodne razmere, če bo za to interes. Najprej pa seveda k današnjemu vrhu med vlado, delodajalci in sindikati. V bistvu sta predlog za današnji sestanek dali dve strani. Še pred referendumom sindikalna, rekoč, da je pripravljena voditi nadaljni pogovor o usodi pokojninske reforme, če bo ta padla, zavedajoč se, da so seveda spremembe potrebne, niso pa bili zadovoljni s vladnim predlogom teh sprememb. In ta sestanek je posledica mojega predloga, se pravi vladne strani, da se dobimo po padcu pokojninske reforme, zato da bi pogledali, kako bomo znotraj socialnega dialoga lahko ali pa težje dosegali potrebne kompromise za spremembe, ki bodo vodile državo naprej in ne bodo blokirane. Da se torej odpravi ta občutek, da Slovenija ni pripravljena na nobeno reformo, če je to predmet referenduma, dokler obstoji iluzija, da obstoji kakšna druga alternativa ali da je mogoče za reformo odlašati. Mislim, da so partneri in sindikati in delodajalci, ko ste jih povprašali za mnenje o današnjem sestanku, izrazili zadovoljstvo. Zato velja tudi razumeti naslednje sklepe. Prvi je, da se ta vrsta dialoga ohrani. Mi se bomo znova sestali konec junija ali v začetku julija. Pogovor se bo nanašal na morebiten predlog rebalansa, morda se bodo izmenjale že prva mnenja in stališča o strategiji upravljanja države z kapitalskimi naložbami, prav gotovo pa se bomo posvetovali o najpomembnejšem tisti hip in to je o rezultatih vrha Evropske unije, ki bo v četrtek in petek, glede cele vrste zavoljo sklepov v Bruslju, domačih in mednarodnih, gospodarskih, političnih in socialnih razmer. Torej, prvi današnji sklep je, da se tudi zavoljo današnjega koristnega srečanja, izmenjave mnenj, socialni dialog v tej obliki ohrani, da se naslednjič sestanemo v začetku julija, da se do konca tega obdobja politične negotovosti v okviru tega socialnega dialoga ne diskutirajo posamezne reforme, da se počaka na iztek te politične negotovosti, kakršenkoli že bo. Do takrat, dokler pa vlada dela pod mojim vodstvom, pod polnimi in zapolnimi pooblastili, bo v dogovoru danes z obema partnerjema naprej pripravljala zdravstveno reformo in reformo trga dela, tako da bo ta pripravljena za vsebinsko diskusijo, morda pred začetkom parlamentarnih počitnic, vsekakor pa v začetku septembra letos. Če bo moja vlada takrat še imela mandat, potem to pomeni, da bomo v začetku septembra, ker bosta oba predloga pripravljena, oba zakona z področja zdravstvene reforme sta v osnutku členov že, na trg dela pa se bo pripravljal čez poletje, bosta pripravljena za predmet razprave ne samo na ekonomsko-socialnem svetu, ampak tudi v okviru tega vrha socialnega dialoga. Toliko o tem sestanku. Jaz mislim, da je prišel v pravem času, da daje neko upanje, da se da skozi socialni dialog izmenjati mnenje in stališča. Moram pa seveda, tako kot so verjetno tudi naši partneri povedali, oceniti realno, da so med nami razlike. Vendar pa mislim, da je dozorelo spoznanje, da je prav zaradi precejšnjih razlik med nami. Kaj je prav, kdaj je prav, kako je prav, treba voditi dialog še bolj potrpežljivo in ustrajno, kot smo ga morda vodili vsi skupaj doslej.
Zdaj sem pa na voljo za vprašanja glede tega in glede kakšnih drugih vprašanj, ne dolgo, ampak prosim, izvolite. Svetu govorili tudi o prodaji podjetij v državni lasti in bodo sklenili, da bo vlada pripravila neko strategijo. Pa me zanima, kakšna so izhodišča vlade glede tega? Ko bo vlada ta predlog strategije upravljanja s kapitalskimi deleži države sprejela, ga bo poslala v parlament, še predtem pa sem bil danes predlagal tudi temu vrhu socialnega dialoga, da se v začetku julija med drugim vsebinsko poleg rebalansa in nastalih razmer po zasedanju vrha Evropskega sveta posvetujemo tudi o strategiji upravljanja. Tako da bi pred tem, ko bi vlada dokončno sprejela predlog, slišali vsaj mnenja in stališča socialnih partnerjev. Drugače pa je predlog danes prišel na mojo mizo strani Agencije za upravljanje s kapitalskimi naložbami. Gre za predlog, ki ga je agencija pripravila na podlagi sektorskih politik, ki jih je agenciji predložila vlada. Dokument je dolg 110 strani, je zaenkrat interne narave. Jaz ga bom s svojimi sodelavci proučil čez vikend in se pripravil na razpravo na vladi v čim krajšem času. Sem pa danes dal vedeti socialnim partnerjem, da si želim slišati tudi njihovo mnenje in to ne post festum, ampak iz izkušenj, ki jih imamo morda prej, ker je postalo očitno, da je vprašanje tako imenovane privatizacije, politično vprašanje, ne samo pri nas, ampak je politično vprašanje vse povsod po Evropi, kjer se to diskutira. Na zadnje lahko vidite v grškem primeru, je to politično vprašanje par excellence ta hip, zahteva IMF-a in drugih institucij, da v okviru reform država privatizira velike deleže, ki jih ima v gospodarstvu, so naleteli na izredno močno odpor sindikatov v Grčiji. Mi se želimo z njimi diskutirati ta vprašanja, jih kolikor je mogoče strokovno, ampak tudi politično diskutirati, ker vem, da so to na koncu tudi politična vprašanja. Vlada bo pripravila predlog strategije čim prej, ker si želi, da bi bila v parlamentu sprejeta. Prosim. O vsebini pa zdaj ne bi govoril. Bom kar naštel vsa vprašanja. Omenili ste reformo trga, dela in pa zdravstveno, nekako pokojninske, ne omenjate več. Tudi sogovorniki so vas razumeli, kot da nekako ni več v igri do konca mandata. Potem bi vas vprašal. Lahko. Prosim. Ja. Najprej, moja naloga predsednika vlade z ekipo ministrov, ki jo vodim, je, da do izteka mojega mandata posvetim osrednjo pozornost javno-finančni stabilnosti. Prosim, da to ostane zabeleženo kot poudarek mojega zaključka na srečanju z socialnimi partnerji. Rebalans je samo eden od instrumentov, s katerimi želimo po padcu pokojninske reforme zadržati relativno ugodne rejtinge, čeprav so ti padli za banke, v kontekstu želje, da se Slovenija drži nemško-francoskega valutnega kluba. To upam, da zdaj, pa brez zamere, postaja jasno, kaj sem s tem mislil že jeseni, ko sem govoril, zdaj pa jasno tudi ljudem, ki se s tem manj ukvarjajo in, bom rekel, zgolj opazujejo stvari. Kaj pomeni zdaj stališče, ki sem ga že lani jeseni izrazil in je bilo manj razumljeno, kar je popolnoma normalno, sej tisti, ki ne spremlja politike, ni dolžan videti vseh razsežnosti, zlasti ne mednarodnih, kaj pomeni danes to stališče. Slovenija mora skoraj za vsako ceno ostati v valutnem klubu, kjer bosta Nemčija in Francija. Zato je fiskalna oziroma javno-finančna stabilnost eden od temeljnih pogojev, ker je padla pokojninska reforma in zdaj bom prišel na odgovor na vaše vprašanje, je potrebno z rebalansom zadržati relativno ugodne bonitetne ocene, čeprav so te v trendu padanja. In kot rečeno, tisti, ki so takoj menili, da se bonitetne hiše niso odzvale na padec pokojninske reforme in tudi na morebitne politične razmere, zaenkrat vlada je in kot ste opazili tudi v parlamentu, zakoni so sprejeti, torej
še ni razlogov, da bi govorili o politični krizi, do nje pa lahko pride, če bo izglasovanje nezaupnice. Ampak zdaj, zakaj med stvarmi, kot so zdravstvena reforma, kot so reforma trga dela, nisem omenil pokojninske reforme. Zato, ker sem dejal, da morda kdo od mojih sogovornikov vidi kompromis, vendar ga jaz ne, ta hip. Če ga, potem ne mi ga predloži, ker bom samo zadovoljen, če bo ta dosegel cilje, ki jih želimo, javno finančno vzdržnost in hkrati potrebno medgeneracijsko solidarnost, ki bo omogočila, da bodo tudi naslednje generacije imele varno starost. Zaenkrat osebno takega kompromisa ne vidim. Tudi po tem, kar je bilo danes izrečeno vsebinskega o pokojninske reformi. Če bi se zgodilo, da bi tak predlog bil, bo vsekakor dobrodošel. Tisto, kar je bilo zame pomembno, je bilo stališče sindikatov, da se jim zdi, da gremo v pravilno smer, kar se tiče zdravstvene reforme, in da seveda ne zanemarjajo potrebe po določenih spremembah trga dela. Menim, da imata torej tukaj minister Marušič in minister Svetlik obilo dela in da bi morda za diskusijo o pokojninski reformi, s katero smo se strinjali, da je potrebna. Ne strinjamo pa se, kakšne vrste sprememb si želimo uvesti in kako, kako hitro, kakšne in za koga, da bi potem počakali na september. Bom pa v okviru obveznosti, ki jih bomo sporočili Evropski uniji v četrtek in petek, torej povedal, da bo Slovenija delovala za pripravo pokojninske reforme, kot je dogovorjeno v paktu za evro. Prosim. Drugo vprašanje, kar zadeva politično negotovost med tednom, je Gregor Golobič rekel, da ne sprejme igre, po kateri bi on moral poimensko ali kakorkoli predlagati predloge za rekonstrukcijo. Nameravate vi v kakršnikoli obliki ustno ali pisno pred 25. junijem še kaj storiti na tem področju? Pa zadnje vprašanje... Ostanimo pri tem. Jaz se bom v ponedeljek, če boste le kolega imela čas, sicer pa v torek, upam se stal z kolegom Golobičem in kolegico Kresalovo. Rad bi se pogovoril, kako in kaj je potrebno storiti v naslednjih dneh in tednih za to, da bi se to obdobje politične gotovosti čim bolje išlo za državo. Zelo se mi zdi pomembno. Mogoče znova to spet ne bo atraktivno, ta hip za javnost. Vendar sem dolžan to povedati, ker vas bom potem mogoče čez nekaj mesecev spomnil to stališče. Ta hip ima Slovenija vajeti svoje usode v svojih rokah. Za razliko od nekaterih drugih držav. Mi si želimo, kolikor sem jaz odgovoren za to, da tako tudi ostane. Da o naši usodi ne bodo odločali na ravni Evropske centralne banke, na ravni Evropske komisije, na ravni mednarodnega denarnega sklada. Ampak da bomo o naših odločitvah glede prihodnosti odločali sami. Zaenkrat je temu tako. In bom poskušal v pogovor z kolegico Kresalovo in kolegom Golobičem videti, kje so možnosti, da zadržimo vajeti usode v svojih rokah. Da se ne bi zgodilo, da bi zdaj v tem času, ki se je v bistvu že začel, z poglobitvijo politične krize na Grškem, v Grči, in za zaostritvijo zahtev glede reform, ki jih mora ta izpolniti za drugi bailout po vrsti, da Slovenija ne pade v podoben položaj, kot se je to zgodilo Portugalski, ki je zaradi tega, ker nekatere reforme niso šle skozi parlament, pri nas so sicer šle skozi parlament, niso šle skozi referendum, ne bi zdrsnili v položaj, v katerega je zdrsnila potem tudi Portugalska. Torej, zaenkrat imamo vajeti v svojih rokah in jaz bi se skušal dogovoriti z njima, kako obdržati te vajeti v rokah, da bo država šla skozi to obdobje zdaj precejšnje nepredvidljivosti. Upam, da ste me dobro slišali. Precejšnje nepredvidljivosti. Da bo šla tako, da bodo socialne, ekonomske in druge izgube čim manjše ali pa jih tudi ne bo in ne samo, da bomo ohranili fiskalno stabilnost, ampak da bomo še morda okrepili.
Tretje vprašanje. Objava off the record briefinga, koliko ocenjujete je storjene škode državi s tem, ko se objavlja vaša pravzaprav zasebna stališča o Madžarski ali o kitajskih vlagateljih v slovenske železnice in tako naprej. Pa eno pod vprašanje, kolikšni delež odgovornosti za ta spodrsljaj se vam zdi, da tudi stran organizatorja tega briefinga nosi? Torej, vsebine pogovora ne bom komentiral. Rad bi povedal, kako se nameravam vesti v prihodnje. Najprej bi rad popravil tiste, ki menijo, da to ali ni praksa druge, ali ni bila praksa v Sloveniji, da temu ni tako. Tisti, ki ste bili morda komentatori ali uredniki v času, ko so bili drugi predsedniki vlad, veste, da so se tudi sem in tja, tudi jaz se zelo redko, poslužim takih pogovorov, ko menim, da je potrebno kaj povedati na način, ki pač mora biti odkritejši, z tveganjem, da ta odkrit način lahko seveda tudi, bom rekel, omogoči različne interpretacije. Zdaj, ključno vprašanje za me je, ali se bom zaradi te neprijetne izkušnje, ki me je do neke mere prizadela, ker je šlo tukaj za zaupanje, ali se bom odrekel temu, da bom na vaše vprašanje, brez zamere tudi vaša in vaših kolegov tukaj, osebno ali pa kolektivno, kdaj odzval in povedal ozadje, tako kot ga vidim, s prostimi besedami. Ja se bom. Nisem se odločil, da bom prekinil s to prakso. Ko me boste vprašali, če vam lahko povem moje osebno stališče ali ne, zakaj? Glejte, gospe in gospode, eden od ključnih problemov vseh držav, tudi naše, v času te krize je zaupanje. Moje zaupanje do tega briefinga je bilo zlorabljeno, ampak nihče ni popoln. In se zgodijo napake. In zdaj kaj? Naj rečem, da zaradi enega spodrsljaja ne bom več zaupal. Če jaz to rečem kot predsednik vlade, kaj si bodo potem rekli naši ljudje, da ne bodo oni zaupali več nikomu? Jaz mislim, da smo si kakšenkrat dolžni zaupati, tudi če imamo slabo izkušnjo. Mislim, da smo si dolžni zaupati. Kolikor si lahko. Seveda človek postane nekoliko previdnejši. Seveda bo mogoče človek izbral kakšno drugo besedo. Kar mi je žal, ker na koncu konca to sem jaz. Ne? In veste, da je bil vedno tak odnos in odločil sem se, in ni bilo treba veliko za to odločitev, da bo pri tem tako tudi ostalo. Mogoče bo zato kakšna beseda bolj disciplinirana, kar si pa ne želim, ker na koncu koncu pri takih razgovorih gre ravno za to, da rečete nekaj, kar bom rekel kontrolirano, disciplinirano, tako kot sem zdaj dolžan reči kot predsednik vlade. Takrat niste, a veste. Ampak ok, kot rečeno, bistveno sporočilo tega dogodka je, da je bilo zlorabljeno na zaupanje, ampak take stvari se zgodijo. Zaradi tega, kar je nekomu spodrsljeno, bi bilo zdaj zelo žalostno z moje strani, če bi rekel, zdaj se bom pa zaprl, ne zaupam več nikomor. To ne bi bilo sporočilo samo, ki ga dajem do svobode tiska, ampak bi bilo tudi sporočilo, ki ga dajem ljudem, da če in ko komu spodrsne in vsakemu kdaj, da je še vedno lahko deležen zaupanja, če se izkaže, da pač gre samo za spodrsljaje in da to ne bo postala potem navada. Če bo postala navada, potem seveda se nihče več ne bo odločil, da bo zaupal na tak način. Drugače pa mislim, da je to običaj v mednarodni politiki, običaj v modernih družbah in da se tukaj igra seveda, oziroma igra, da se tukaj zaupa ali ne. In jaz bom to zaupanje obdržal. Prosim. Dopolno, ne, ampak kaj pa mogoče vendarle kritika vaše službe, kako je izbrala sogovornike? Glejte, kot rečeno, vsakdo, ki je želel, je lahko prišel na ta sestanek. Nikogar nismo posebej prosili, da pride ali da ne pride. To veste. Tako da, jaz se ne bi spuščal veliko v ta dogodek, ampak bi prepustil, da inercija časa opravi z njim, tako kot mu je namenjeno. Zame je bistvena moja odločitev, glede na daljnih usod podobnih razgovorov. Kot rečeno, zaupanje je bilo zlorabljeno, vendar, kot rečeno, nihče ni popoln,
take stvari se zgodijo. Zato moje obnašanje v prihodnje ne bo bistveno drugače. Mogoče bom proti svoji volji nekoliko bolj discipliniran, nekoliko bolj previden v besedah, vendar pa ravno to, da je človek nekoliko manj discipliniran, nekoliko manj previden, je bistvo takih razgovorov. Prosim. Vrnil bi se na dve stvari glede sindikatov in sicer rekli ste glede reforme trga dela in pa da ima gospod Svetlik zdaj pomembno delo, ampak sindikati smo se prej pogovarjali zunaj in bili so precej jasni, da mu ne zaupajo in da je vaša odgovornost, da ga zamenjate. Jaz sem malo prej govoril z ministrom Svetlikom v moji protokolarni pisarni. Minister Svetlik me je ponovno vprašal, ali uživam njegovo zaupanje. In jaz sem dejal, da nikoli bolj kot sedaj. Ali ne bi morda raje imel ob sebi ministra, o katerem se ne bi nič pisalo in govorilo, zato ker ne bi nič naredil? Ne. Raje imam ob sebi ministra, ki se je trudil narediti najboljše po svojih močeh, tudi če so bile zraven napake in spodrsljaje. Kot da bi imel nekoga, ki ne bi zbujal nobenega zanimanja, samo zato, ker ne bi nič naredil. Zdaj niso časi, ko bi si lahko dovolili, da ne bi nič naredili. Minister Svetlik ni poklicni politik. Njemu ni potrebno, da pazi na to, ali njegov rating raste ali pada. Jaz sem ga zbral za to pomembno odgovorno za to, ker vem, da je pošten človek, ki se bo pošteno trudil narediti najboljše po seveda svoji presoji. Jasno, da nikoli njegova in moja in vaša presoja nista v celoti dobri. To, da je dober in mojega zaupanja vreden minister, ki se trudi za reformami, ker ve, da so potrebne. In jih je speljal skozi parlament, žal pa niso dobile podpore na referendumu. In še enkrat naj vam povem, jutri se začenja verjetno novo poglavje v nepredvidljivosti eurocone in Evropske unije. Jutri bo zasedal grški parlament, ki bo odločal o zaupnici grški vladi. Jaz seveda ne bi želel naprej komentirati dogodkov, ki se utegnejo zgoditi. Bodo pa verjetno pomembno odločali usodo odločitev v prihodnjem tednu, ko se bo sestal ECOFIN, ko se utegnemo morda sestati voditelji eurocone in ko se bomo zagotovo sestali voditelji vlad in držav Evropskega sveta. Moja diagnoza je, mislim, da jo dogodki potrjujejo iz jeseni lanskega leta, da se stopnja nepredvidljivosti povečuje in da je zato toliko bolj pomembno za Slovenijo, da lahko opravi vse tisto, kar lahko, da je na varni strani radarja. Moram vam pa povedati, da diagnoza nekaterih analitikov, ki ocenjujejo morebiten padec, oziroma bom tako rekel, morebitno insolventnost grškega gospodarstva, da je to v bistvu Lehman Brothers eurocone in Evropske unije. Pravim, to si upam reči zato, ker so to besede tistih strokovnjakov in opazovalcev, ki so opozarjali na morebitne razsežnosti krize na Manhattanu, v New Yorku, v Združenih državah, ko se je zgodila kriza z propadom te bančne grupacije. Takrat, kot veste, se ameriška administracija ni odločila pomagati, pustila je, da banka propade, začela se je finančna kriza, ki je imela dramatične posledice za praktično skoraj ves svet, zlasti pa za modernega, v katerega sodimo tudi mi. Zdaj, slovenska vlada še vedno stoji na stališču, da je potrebno najti način za pomoč Grči. Kajti vemo, da v nasprotnem primeru lahko pride do tega, kar sem malo prej omenil. Kjer, zato pa zdaj ta poudarek, kjer pa tudi države, ki dobro stojijo, ne bodo več tako dobro stale, kot so pred tem dogodkom. Tako kot niso tudi dobre banke na Manhattanu, oziroma v Združenih državah, seveda dobro stale, čeprav so imele boljše garancije in zavarovanja od tistih bank, ki so potem propadle ali pa bile deležne pomoči države. Tako da tukaj je nekaj skrbi velikih. Zaenkrat je položaj Slovenije
relativno ugoden, držimo vajeti naše usode v rokah. Jaz bom v naslednjih dneh v dialogu neposredno z voditelji eurocone. Za nas, kot rečeno, da boste znali razumeti mojo politiko, zelo pomembno je, da se držimo odločitev nemško-francoskega partnerstva, da poskušamo ostati v tej valutni skupini, kakorkoli se bodo že stvari razvijale. Vidite, da kakšenkrat morda ocenite, da rečem kakšno stvar prehitro ali pa da se morda v naslednjem tednu še nič ne zgodi taka, kar sem bil napovedal, pa potem s časoma pa na koncu koncev sem po profesiji poznavalec, ne bi bil poznavalec tega, se izkaže, da vendarle neke stvari gredo v tej smeri. Tudi kar se varnostne situacije tiče v svetu, vidite, da se žal nisem veliko bil zmotil in tudi o tem se bo diskutiralo na Evropskem svetu. Vi ste imeli še vprašanje, prosim. Rekli ste, če boste še septembra imeli mandat, torej boste vezali zaupnico? Domnevam, da ja. Vsekakor sem osebno naklonjen temu, da bi pri rebalansu preveril zaupanje poslank in poslancev v vlado, kajti rebalans je tisti instrument, s katerim na nek način nadoknadimo izpad, recimo temu, fiskalnih instrumentov za fiskalno konsolidacijo, ki so bili v večini predmet referenduma o pokojninski reformi malega dela in zakona o preprečevanju dela na črno. Mimo grede, samo kot kurioziteta, zakon o delu na črno, ne, zakon o preprečevanju dela na črno je bil sprejet v dogovoru s vsemi sindikalnimi in delodajalskimi organizacijami in kljub temu ni dobil podpore. Na volitvah še več, najslabšo od vseh treh referendumov. In morda boste imeli posnetek kakšnega iz preteklosti moja, ko sem bil napovedal, da tudi če morda nihče ne bo javno spregovoril za to, da ta zakon pade, bo koalicija tistih, ki dela na črno in koalicija tistih, ki zaposlujejo na črno, dovolj tiha koalicija, da bo zrušila ta zakon zato, ker čeprav bi bil dober za državo, da se uredijo razmere na trgu, bi seveda kratkoročno odprava dela na črno pomenila neko socialno tveganje za obe kategorije, tistih, ki so premožni in tistih, ki so, ne, ki so manj premožni in ki vidijo seveda v delu na črno svoj dodatni zaslužek za to, da lažje preživijo. Žal so kratkoročni interesi tukaj prevladali nad dolgoročnimi. Ampak, kot rečeno, treba se boriti naprej, ne vršiti puške v koruzo in biti seveda zmirnejši v presoji tega, kaj je mogoče narediti v danih okoliščinah, seveda. Če dovolite par vprašanj. Na začetku te tiskovne konference ste rekli, da se boste s socialnimi partnerji pogovarjali o morebitnem rebalansu. Mene zdaj zanima, ali ta rebalans 100-odstotno bo? Ja, gledajte, v teh okoliščinah bi bilo verjetno zelo samozavestno trditi glede prihodnosti karkoli. V teh okoliščinah je mogoče vse zgolj predvideti in povedati, v kateri smeri bom delal. Kot predsednik vlade si bom prizadeval, da bo vlada predlog rebalansa sprejela in ga poslala v državni zbor. Ali bi rebalans potrebovali ne glede na izide super referendumske nedelje? Če torej ti referendumi zlasti pokojninski ne bi padli, ali bi to sigurno po vaši oceni pomenilo, da rebalansa recimo ne bi bilo in da vi danes kljub vsemu ne bi o njem razmišljali, tudi če bi dobili pokojninski referendum? Odkrito rečeno vam povem, da bi morda v drugi polovici leta morda kljub temu razmišljali o rebalansu, ampak z drugimi številkami. In to je že treba vedeti. Tako da tukaj je ukalkuliran seveda padec pokojninske reforme. Na koncu izpad v proračunu je stvaren in ga je treba nadomestiti z drugimi instrumenti. Tako da morda bi bil rebalans potreben v vsakem primeru tudi zaradi dogodkov, ki jih bomo pričali v tem tednu, ki so pred nami, vendar ne bi bil nujen pred poletjem in ne bi bil tako varčevalen, kot bo zaradi paca pokojninske reforme. Izrekli ste se že o zadevi off the record, tu bi imela, če dovolite, še dve podvprašanji. Prva, razumem vas, da ne boste sprožili pregona zoper novinarja, ki je to posnel. Zakaj ne? Nikoli. Zato, ker je taka moja drža, slišali ste na začetku mandata in isto boste slišali na koncu, nikoli ne bom uložil tožbe zoper novinarja ali medij. Pač taka je moja odločitev. Ali ste imeli zaradi tega, kar se je pojavilo na YouTubeu, že kaj negativnih izkušenj ali pa pogovorov zlasti z
diplomati, drugimi ne. Politiki iz mednarodne skupnosti? Ne. Ne. Ali kako recimo pričakujete, da se bosta gledala z Viktorjem Orbanom recimo četrtek, petek, naslednji teden? Kot dva prijatelja, kot vedno. Samo še to, mislite, da je to prišlo na internet kot posledica koalicijskih zdrah, da je tukaj bil tudi kakšen politični motiv prisoten, da se je to objavilo? S tem se veliko ne ukvarjam. Stvari se zgodijo in ker so druge stvari vendar le pomembnejše. Se jim moram posvečati. Me le morate razumeti. Kot predsednik vlade moram imeti neko prioriteto, prednostne naloge. To, kar se je zgodilo, ni prijetno, vendar pa ne tako zaskrbljujoče za usodo te države, kot so stvari, o katerih se zdaj odloča. To me morate razumeti. Povedal sem, kako sem se odločil, se počutim dobro v tej svoji odločitvi. Mislim, da je to prav, da se reče, da je treba kakšenkrat tudi ob slabih izkušnjah se truditi zaupati naprej in ne bom tožil zato, ker je bila taka moja odločitev, ko sem vstopil v politiko, ko vstopite v politiko, prevzamete neke odgovornosti. Jaz sem tudi večkrat povedal, da se čutim kot strelovod v tej družbi, v tem času krize, kot strelovod, na katerega letijo kritike, ki so upravičene in tudi kritike, ki niso. In treba je potrpežljivo vzdržati to situacijo, zato ker, če bi jaz postal nestrpen, gospa Šeruga, potem bodo toliko lažje postali nestrpni tudi drugi. Se strinjate? Se strinjate? Moramo zdržati v eni potrpežljivi drži in sprejemati nase tudi kakšno odgovornost več, kot bi jo sicer terjale normalne razmere, ker živimo v enem drugačnem času. Seznanil z odstopom ministra Gregorja Golobiča, vi imate 10 dni oziroma zdaj najbrž samo še 9 dni časa, da poveste, kaj nameravate storiti z ministrstvom za visoko šolstvo. Zares ne namerava, tako pravijo, predlagati novega ministra. Koga boste torej predlagali, kaj boste naredili, boste katerega drugega ministra zadolžili, da začasno vodi ta resor? Brškone je ta verjetnost največja, ker se zadnje, kar bi se zdaj želel ukvarjati, je ukvarjati sam sabo in za spremembami v vladi, če te niso na nek način spodbujene in na nek način tudi imajo podporo med koalicijskimi partnerji. Ne. To se bom odločil v primernem času in mislim, da bo potem glasovanje za upnici povedalo vse. Do takrat se bom ukvarjal z politiko in ne z samo vlado, ker se mi bi to zdelo neodgovorno do trenutka, v katerem živimo. Rad bi vam samo še povedal, še enkrat, kolikor so bile v teh 2 letih, morda 3, ker mi smo leto 2008 se mi zdi skoraj zamudili kot država, da bi videli spremembe, ki so še zdaj začele, pa jih sploh nismo slutili. In ker sem takrat bil med prvi politik pa zagotovo, ki je javnost pregovoril najprej o gospodarski negotovosti, potem pa tudi o gospodarski krizi, zelo zgodaj, si dovolim reči še enkrat. Kot narod, ki ima zdaj vajeti usode v svojih rokah, moramo zelo natančno spremljati, kaj se dogaja v naši okolici, ker je to naša širša domovina. V njej se dogajajo zelo pomembne stvari. Mi se moramo v teh razmerah znajti. Zato me morate razumeti, da bom poskušal vlado voditi tako, da bo ta država čim bolje skozi ta vihar, ki znova prihaja, išla s čim manj poškodbami. Da bomo čim več stvari ohranili, bom rekel, intaktnih, da bomo kakšno tudi spremenili na boljše. Prihaja torej verjetno čas, ko se bodo stvari v širši skupnosti ponovno zapletle, to se ne bo pokazalo zelo hitro, vendar pa se bo v naslednjem letu zagotovo in v tem času mora slovenska politika, ekonomija, vsi, ki kakorkoli imamo moč in odgovornost, da vodimo to državo z enim pogovorom, konsenzom, zato tudi danes ta socialni dialog, najti rešitve, ki so dobre za to državo. Zaenkrat imamo še stvari v svojih rokah in je tako tudi ostajamo naprej. Hvala. Še vi? Ja, kaj novega? Mislim, bomo videli. Gregor Drnovš, k TV Slovenije. Dobro, 2 vprašanji, kratki. Torej, nekaj ste že omenil, drug teden, zelo pomemben, vendarle zares ustraja, če do 25.6. ne bo rekonstrukcije, jasne rekonstrukcije, so odstopne izjave vseh 3 ministric, njihove kvote
že dejstvo. Kakšen je komentar, kaj torej pričakujete, kako boste rekonstruirali vlado? Kot rečeno, mislim, da je zdaj moja naloga ta, da poskušam prepričati parlament, da je moje vodenje vlade, kakršnekoli že, v kakršnikoli sestavi do volitu, morda tudi manjšinske, za državo ta hip najboljše, da torej ne prije do politične krize, ki bi pomenila dolga meseca brez vladja, ko bi se dobesedno ustavil upravni aparat države in s tem seveda tudi do neke mere povzročilo nepotrebno ugibanje mednarodne skupnosti, kakšen bo nasledek tega. V tem smislu se bom zdaj trudil, da bom s politiko dokazal pravilnost in potrebnost, da do politične krize ne pride pod mojim vodstvom. Če tega zaupanja v parlamentu ne bo, potem bodo pač poslanke in poslanci odločili ali in kako naprej. Do takrat pa moram jaz delati tisto, kar mislim, da je koristno za državo. Ne bi ocenil, da je koristno za državo, da zdaj sam zelo veliko časa posvetim razmišljanju o zamenjavi posameznih ministrov, če mi moji koalicijski partneri niso pripravljeni niti takrat, ko gre za zamenjavo na resorju, ki ga zapuščajo, predlagati njihovih predlogov. Tako da bi bilo to Sizifovo delo. Tega ne želim delati, ker imam veliko pomembnejših opravil. Morate me razumeti, prihodni teden bo že od danes naprej, od zdajle konca te tiskovne konference, v celoti posvečen Evropskemu vrhu, ker to ni Evropski vrh, kjer se bo odvijala zunanja politika. Naj naši ljudje vedo, tam se bo odvijala naša domača politika in do takrat se bom s tem ukvarjal. In seveda z proračunom, z rebalansom in za strategijo upravljanja. To so prioritete. Danes se že zbirajo podpisi za referendum. Očitno nov referendum v vrsti. Kako komentirate zadevo? Torej, ker je tudi ta zakon v veliki meri plod dela, ki ga je v to uložil minister Svetlik, so se malo prej pogovarjala tudi o tem. Ne vam povem nekaj. Imam slutnjo, kako se bodo ljudje odločili na referendumu. Vendar pa, tako kot pri pokojninskem zakonu, vesel sem, da je vlada pripravila zakon, ki je šel skozi državni zbor, ki ga je večina prepoznala kot napredek pri zakonski regulaciji družinske skupnosti. Naredili smo korak naprej, zdi se mi v smeri, ki ohranja temeljne vrednote te družbe, jih pa nadgrajuje z eno večjo toleranco, kot smo jo morda glede tega poznali v preteklosti. Če in kolikor bo prišlo do referenduma, se bomo potrudili ljudem povedati, zakaj se nam zdi, da je ta zakon napredek. Če ga bodo zavrnili, bomo seveda tako kot v drugih primerih to voljo spoštovali. Še enkrat ne povem. Tisto, kar nas more skrbeti, in mislim, da so zdaj do tega prišli tudi zelo na glas naši socialni partneri, je dejstvo, da je referendum dejansko postal zelo močno orodje sleherne socialne ali druge skupine partikularne, ki nasprotuje nekim rešitvam zakonu. Pa ne bodo to študentje, zaposleni, sindikati, delodajalci, kakšna druge skupine, ki so nezadovoljne z sprejetim zakonom, v bistvu danes zelo hitro z referendumom dosežejo, da zakon sprememba ali karkoli ni sprejeto. Zdaj, brez zamere, da to rečem, zdelo se bo, da je to preveč obramba vlade, vendar naj tako ne zveni. Mislim, da je prišlo v diagnosticiranju razlogov za padec referendumov, namreč v diagnozi, da je zaradi nezaupanja in nepopularnosti vlade vsa krivda za padec referendumov, da je to dobilo prevelike razsežnosti. To pravim zato, ker je varljiva potem tudi rešitev za situacijo, ki je povezana z referendum. Namreč, da bo nova vlada, ki bo veliko bolj priljubljena, hkrati tudi rešitev, da referendumi, ki bodo naprej predlagani in bodo, da ne bodo zavrneni. Bodo. In to je velik problem. To povem zdaj, ko se tudi, če bi bil do konca mandata na čelu vlade, nekako moj čas preveša v zadnjo, v drugo polovico. V vsakem primeru, prosim, ko in deloma gotovo upravičeno pripisujemo
padce, zaporedne padce referendumov, nepriljubljenosti vlade ne pretiravajmo v tej diagnozi. Danes sem videl to tudi skozi diskusijo socialnih partnerjev. Se zavedajo, da nova vlada, če bo hotela spreminjati stvari, ne bo popularna. In takoj, ko dobite nepopularno vlado, se skupina, ki nasprotuje spremembam, pokojninske, zdravstvene, dela na črno, študentskega dela, postavi proti spremembam, dobi podporo, ker je nezadovoljstvo ljudi z stanjem v politiki in družbi. In tako bo tudi naprej. Če imam prav, da se kriza ni končala, ampak da se začenja morda njen nasledek, ki ima tokrat začetek ne na Manhattanu, ampak v eurozoni, če bo temu tako, potem bo tudi nova vlada predčasnimi volitvami ali zrednimi prišla v položaj, ko bo morala sprejemati zelo, zelo nepriljubljene ukrepe. Če bo hotela vladati za to, da bi se izvlekli iz situacije. Če bo hotela vladati samo zaradi vladanja, kar meni do tega ni, potem bo lahko kratkoročno sicer morda preživela za visoko priljubljenostjo. Prvič pa, ko bo neizogibno morala povreči nepriljubljen ukrep, pa bo seveda dramatično zdrsena in njena podpora in njena avtoriteta. Tako da, jaz mislim, da je zdaj treba po svojih najboljših močeh, kolikor odgovornosti imamo, delati in se truditi za to, da bi pustili za seboj čim boljšo dediščino za tiste, ki bodo odgovarjali za našo prihodnost naprej. Hvala lepa.